letos mineva 100 let, odkar sta se v trebanski občini rodila velikana na svojem področju in častna občana Trebnjega, Vilma Bukovec in Alojzij Šuštar. Ob te priložnosti je nastala knjiga Vilma Bukovčeva Primadona za vse čase, ki jo je o operni divi napisal Marko Košir. Med drugim opisuje njeno mladost, umetniško kariero in življenje po upokojitvi vse do smrti leta 2016. V svoji biografiji, ki sem jo uporabil za prvi za opis njene mladosti in študija, v svoji knjigi začne tako. Ni lepšega kraja na svetu, kot je Trebnje. Gospa Bukovec je bila rojena v Trebnem kot 8. otrok v družini Bukovec. Ko se je gospa rodila, se je njena najstarejša sestra ravno kar poročila, tako da so imeli istočasno dvoje veselih hiši. Knjiga je nastajala 3 leta. Glavni viri informacij so bili pa zapuščina gospe Bukovec, ki je ostala v njeni hiši na Levčevi v Ljubljani, katero mi je dal glavni dedič gospod Marko Kambič na razpolago brez omejitev. Logično pa je, da sem ob tem uporabil še vse druge razpoložljive vire, kot je ocena njenih nastopov opisana v slovenskih časopisih in v različnih publikacijah. V glavnem vse, kar mi je bilo, kar se je dalo dobiti, sem uporabil zapisane te knjige, ampak glavni vir je bila njena umetniška zapuščina, ki je ostala v hiši na Levčevi. Tam je bilo približno 800 kil njene zapuščine, 600 kil so note, 200 kil so pa prospekti, ocene, ki jih je prinesla iz gostovanj po Evropi, gledališki listi. Vse to mi je dal gospod Kambič na razpolago, da sem lahko odpeljal v Maribor, doma to poskeniral. V knjižnici Pavla Golije Trebnje so ob letošnji 100-letnici rojstva Bukovčeve popisali njeno zapuščino v občini Trebnje, ki obsega 690 enot knjižnega in neknjižnega gradiva, 140 enot slikovnega gradiva, njene osebne predmete, obleke in kostume s predstav, ter njeno korespondenco in osebne dokumente. Del te zapuščine je bilo možno videti tudi o predstavitvi knjige in sicer nekaj njenih predmetov, njenih slik, to se pravi iz posameznih vlog, tako da zapuščine kar nekaj. En del te zapuščine pa še v Metliki, kjer je tudi Kambičeva galerija, ne, in iz tega naslova je tudi prav, da bi občina Metlika pa Trebnje tudi sodelovala na tem področju. V Trebnjem so na primadono ljubljanske opere izjemno ponosni. Skupaj z Šuštarjem, nadškofom, sta bila generacija. In to se pravi, da je tistega daljnega leta 1920 se v tem prostoru dva čudovita človeka rodila, ki sta pustila vtis v Sloveniji. Prav je, da se jo spominjamo tudi prihodne, ker taki ljudje so navdih za prihodne generacije. Mi dva sva zadnjih 10 let njenega življenja prijateljevala, če se smem skromno izjaviti. To se pravi, je bila zelo vesela in počaščena, da je prihajala v to okolje. Mi pa seveda smo bili tudi zelo počaščeni, da smo prihajali, da smo med se dobili pravzaprav tako veličino, ne, z svojimi modrimi mislimi je poprestrila marsikateri večer, hkrati pa je uživala v tem prostoru. Zato je prav, da je o dvakratni Prešernovi nagrajenki, ki se je z odrskih desk poslovila leta 1982, nastala knjiga, še dodaja.